13. maja bodo minila natanko 40 letja od prvega slovenskega vzpona na Mont Everest. Danes nadaljujemo zgodbo o slovenskem himalajizmu. Zakaj so prav alpinisti iz Slovenije v Himalaji pustili in še vedno puščajo tako močan pečat? Kakšni so bili vrhunski uspehi in kako ter zakaj so se zgodili? Slovenci na vrhu sveta v 24 ur fokus. V prejšnjem fokusu. So bile pa res sanje cele Jugoslavije. Sta kot prva na svetu osvojila goro Trisul 2. Kako je z kisikom, sprejem? Odprava je prijela državno priznanje, red zaslug za ljudstvo. Je bil Everest tisti, ki je to držal skupaj, ki je bil tako mogočen cilj, ne? Takrat se je res to delal vsi za enega, eden za vse, ne? Zgodovina epskih uspehov pa se začne prepletati z velikimi tragedijami. In to mi je pa spremenil večkrat pogled na alpinizem, no? Ko so moški osvojili zadnji 8000, so ženske v Himalaji šele začele. In naša prva alpinistka, ki je presegla magično mejo 8000 metrov in osvojila 8000, pakistanski Broad Peak, je bila leta 86 Marija Štremfel. Preseči to magično mejo 8000 metrov, to je bilo pač, ne vem, tako kot se nekdo želi zmagati na nekem svetovnem prvenstvu ali pa dobiti olimpijsko medaljo, to je v plezanju to pomenilo, ne? Na 4000 je stala skupaj z možem Andrejem. V Guinnessovo knjigo rekordov pa sta se leta 90 upisala kot prvi zakonski par na svetu na vrhu Everesta. Ni bilo pa lehko, ne? Odločala sva se v času, ko sva imela pač že dva otroka. Odločila sva se za in tako pač postala, ne da bi vedele, prvi zakonski par na vrhu Everesta. Pač stala sem na 4000 in povsod drugod smo zelo hitro zapustil vrh, ker se je bližal večer ali pa se je bližalo slabo vreme. Everest je bil pa res nekaj čisto posebnega. Šele v Katmanduju sta od himalajske kronistke Elizabeth Hawley izvedela, da je bil naslednji par na vrhu zgolj pol ure za njima. Ko pogledam nazaj, se mi pa zdi to zame osebno, za naju oba in konc koncev za Slovenijo zelo pomemben dosežek. A ne? Sej, kranjsko klobaso lahko vsako leto narediš večjo, prvi na Everestu pa pač ne moreš biti večkrat kot enkrat. To pa so posnetki prve in edine jugoslovanske ženske odprave, ki si je leta 86 za cilj izbrala Južno Anapurno. Odpravo vodi Marija Frantar, ki se v zgodovino Himalaje zapiše kot prva ženska na svetu, ki je preplezala južno rupalsko steno 8000 Nanga Parbat. Neuspešne ženske odprave na Južno Anapurno se takole spominja Vlasta Kunavar. Bila je pa verjetno mečken smola, da je bil cilj za nas verjetno prezahteven zaradi tega, ker ne v tehničnem smislu, ampak zaradi tega, ker je bil tole dolg greben, ki ga je bilo treba opremiti z velik kilometri vrvi, ki jih je bilo treba seveda tja gor tudi odnesti. Prej smo pa brez višinskih nosačev, tako da je bil to kar garaške dva meseca. A že naslednje leto Vlasta Kunavar postavi svetovni rekord. S 5 soplezalci je s padalom na hrbtu preplezala zahodno steno Trisula. Smer so poimenovali po njenem očetu Alešu Kunavarju. In Sandijem Marinčičem sta z vrha vzletela z jadralnimi padali. Z višine 7120 metrov ni do danes vzletela še nobena ženska. Skrbi na vrhu takrat ni manjkalo. V redkejšem zraku, kot pač nad 7000 metrov je, rabeš še nekaj več hitrosti in pač hitro teč na veliki višini, pa tudi ni tako zelo enostavno. Še en mejnik, leto 1991. Odprava na tretji najvišji vrh sveta, Kančenzengo, je izjemno uspešna in tragična obenem. Na posnetkih je Viki Grošelj, ki kot prvi Slovenec stoji na vrhu. Z njim je Hrvat Stipe Božič. A zgodovina bo zavedno pomnila ta izjemno zahteven vzpon. Marko Prezel in Andrej Štremfel sta dosegla južni vrh po čisto novi smeri. V celoti na alpski način, torej brez nosačev, višinskih taborov, napetih vrvi in dodatnega kisika. Zanimivo, da sem bil pravzaprav od tistega trenutka, ko sem videl nekje v nepalski agenciji fotografijo te stene, do konca sem bil prepričan, da bo to uspelo. Takrat sem bil star 24 let pa pol in v resnici sem vedel, kaj se spuščam. Ne? Andrej je kar dobro vedel. Fizično sem bil seveda pripravljen in to je bilo najboljše. To si greš pač do konca, res takrat pozabiš na vse. 5 dni v steni in nagrada.
Prvič v zgodovini alpinizma podelijo Zlati cepin. Gre za najprestižnejšo svetovno alpinistično nagrado za najboljši vzpon sezone. In ta gre v roke Slovencev. In ko te razmere prisilijo, da ne vem, za zadnji dan imate vzpon na 8000 metrov in se stop dol, nam je ostal en liter tekočine, plina ni bilo, skratka, ali si ali nisi, ali boš naredil, ali pa te ne bo več nazaj. To, da sem pustil na zadnjem bivaku 5 poslikanih diafilmov, zato ker so bili pretežki, tako sem jih v rokah držal. Ko daš enkrat to kot sebe, se zdi, da se pa tudi zelo težko mentalno pripraviti za še en tak vzpon, še nekaj takega, zelo podobnega ali celo težjega. No? In mislim, da je to mogoče eno od tistih zanj, ko katero se največkrat ujamejo tisti, ki se pa profesionalno z alpinizmom ukvarjajo. Po hitrem poslabšanju vremena so se vse naveze vračale zgore. Tik pod vrhom sta obrnila tudi popolnoma izčrpana Marija Frantar in Jože Rozman. V bistvu, ko smo zadnji pogovor še zaključili, ne, je bilo vsem jasno, da ne bosta prišla živa zgore. In ta občutek, ne, je bil pol... Jaz še zdaj nimam občutka zmagoslavja, ne, tako po tej odpravi. Še zdaj mislim, da je bila odprava neuspešna. Zato, ker smo pač prišli domov brez dveh ljudi. V 90-ih smo tako izgubili praktično celo generacijo alpinistov. Danes, če gledam nazaj, jasno, uspehi so izjemni, ampak kar 23 slovenskih vrhunskih alpinistov je ostalo v Himalaji. Težki spomini, velika črna pika za to našo dejavnost. Iz vsake nesreče sem pa skušal en nauk za sebe potegniti. Se pravi, analizirati, kolikor sem dobil podatkov, kolikor sem zvedel, kaj sem naredil, kako sem naredil, pa si rečle, tega, pa tega, pa tega, pa boš, da ne narediš, ker se lahko slabo konča. Prava odrešitev je bilo za alpiniste leto 95. Kot pravi Prezelj, se je takrat končala travma osvajanja 8000-akov. Anapurna. Po 5 neuspešnih slovenskih odpravah se 6. zapiše v zgodovino. S prvim in do danes neponovljenim smučanjem prek severne stene. Vrh je bil torej šele začetek. Kaj pa, če naredim napako? Pa taka slaba osebnost, ki sika in toliko sem čuden, ali lahko sploh pravočasno odreagiram. Samo smučanje od zgore je ogromna tista negotovost, kako bo sploh šlo. Tisti prvi zavoj je tudi tehnično zahteven. V 7 urah sta brata presmučala severno steno po francoski smeri. Slovenci pa smo postali 9. država sveta na vrhovih vseh 14 8000-akov. Nekaj enkratnega, kar se mi je lahko v življenju zgodil v celem. To se pravi, ne sam alpinističen dosežek, smučarski dosežek kot tak, ampak kot življenjska izkušnja neprecenljivo. In to kljub velikemu davku. Zaradi omrzlin je ostal brez prstov na nogah. To je tako neprecenljivo bogatejše, kot pa nekaj prstov, da se ne da povedati. To se pač enostavno da samo doživeti. Napurna predvsem faza učenja. Super privilegij biti s starimi himalajskimi mački skupno odpravi. Čutil je, da je prišel čas za Everest. Vendar je bila naša odprava maja 96 na severni strani prav v času, ko je smrtonosni snežni vihar na južni strani terjal 8 življenj. Tragedija je sprožila val polemik o komercializaciji vzponov. Po resničnih dogodkih je nastal tudi film Everest. Davo je v mrazu minus 50 stopinj izgubil 2 prsta na roki. Tok mlajši sem bil takrat, da sem celo stvar razumel kot eno veliko plačilo za to, da enkrat na Everestu bo uspelo. In uspelo mu je leta 2000. Slovenec je postal prvi človek na svetu, ki mu je uspel neprekinjen spust z najvišje točke na zemlji do baznega tabora. Predvsem je ta uspeh na Everestu mene definiral. Če sem se kdaj nehal iskati, kaj je tisto, kar jaz v življenju znam delati, je prav gotovo po uspehu na Everestu. Po njem mi ni bilo treba več iskati, kaj bi, kako bi. Evo. Tole od najnih prstov stal, malo se zbit. Ampak lahko rečem, to je najboljših alpskih vzponov vseh svetov. V tem ni nobenega dvoma. Širši javnosti pa je doživljanje v himalajskih stenah najbolj približal zelo samo svoj alpinist, Tomaž Humar. Za goro, oj tam, za goro. Zlati cepin za Ama Dablam, smrt Janeza Jegliča na Nupceju. Z nami je delil solze. Pred 6 leti. Zginil pred mano. In srečo.
Njegova solo preplezana južna stena Daulagirja je leta 1999 odmevala v svitu. Javnost je s pomočjo najnovejših tehnologij lahko prvič devetdnevno kalvarijo v steni spremljala v živo. Alpinizem je opredelil kot umetnost preživetja v vertikali, kjer ni prostora za omahljivce, niti za velike junake. Leta 2005 je obtičal sredi navpične južne stene Nanga Parbata. Še 7 dni lahko zdržim. Vmes pa upam, da bo kakšen helikopter prišel. V reševanju epskih razsežnosti sta ga z vrvjo iz helikopterja rešila pakistanska pilota, kar se je v zgodovino zapisalo kot najtežje reševanje iz stene v zgodovini himalajizma. V Guinnessovo knjigo se Humar zapiše tudi kot prvi človek na svetu, ki se je samostojno povzpel na Anapurno in preživel. Bilo je leta 2007. Naslednji vzpon na Langtanglirung je bil zanj usoden. In danes? To je pa zdaj duh časa. Ne? Premalo časa imajo tudi najboljši plezalci, da bi šli v Himalajo za 2 meseca. Ne? Največja razlika je prav v tej družbeni sprejetosti. Socializem je alpinizem gojil kot nek povzdignen šport je bil. No? Recimo v tistem času je bilo čisto normalno, da je nekdo, ki je šel na alpinistično odpravo, dobil plačan dopust. Če je prva jugoslovanska odprava v Himalajo trajala kar 5 mesecev in so podjetja tekmovala, kdo bo prispeval material in opremo, so danes odprave kratke. Pustolovščina veliko bolj športna, v trendu so nižje, a težje in težko dostopne stene. Gledate izjemen dosežek Prezlja Česna in Novaka v indijski Himalaji. In prav zlati cepini, nekakšni oskari v alpinizmu, dokazujejo, da so slovenski alpinisti tudi v novi dobi v svetovni špici. Prezelj, edini na svetu s kar 4 nagradami, pa je eden tistih, ki niso zagovorniki tekmovalnosti in bahaštva v alpinizmu. Alpinizem je, potem, ko ga spustimo na nivo publike, ne, je itak tekmovanje v pravličarstvu. Bolj kot govoriš o vzponu, manj ga ostane, pravi. Dobim asociacijo z pesmi od Aneta Zajca, Ogen v ustih. Ne. Skratka, ko si v hribih, je ogen gori, ne. Ko priješ pa v dolino, saj jaz osebno tako čutim, imaš pa v ustih kepo papela. Ne. Vendar je prav enkratnost doživljanja in dojemanja v neskončnih prostranstvih Himalaje poustvarila nekaj večnih, razmišljujočih izpovedi alpinistov. Kim je več kot dolžina bivanja pomenila intenzivnost občutenja tega sveta. In vsaka odločitev, ko jo sprejmeš, je praktično irreverzibilna, se jo ne da nekako popraviti. Se mi zdi, da je to se me najbolj dotakne. Ne? In seveda, za vsake take resne plezarije prideš domov malo spremenjen. Ne? Stereotipna pojmovanja, da so alpinisti vase zaprti posamezniki, ki z ekstremno agresivnostjo usmerjeno navznoter noro izzivajo smrt, sta z raziskavo o osebnosti alpinistov zavrgla psihologa Matej Tušak in Stojan Burnik. Alpinisti so se pokazali kot športniki, ki imajo osebnost, ki je pravzaprav prototipična za vrhunskega športnika. Izrazito motivirani, samozavestni, čustveno stabilni ljudje, se pravi dominantni, ki se znajo v stresnih situacijah dobro odločati, pravilno odločati. Tipični športnik, ki nastane kot posledica ene dolge profesionalne kariere. Alpinisti niso hazarderi. Tudi njihova percepcija izzivanja je drugačna. Ne? Ko gre nekdo v neko steno, za nas to pomeni, pa to je nemogoče, da preživiš. Ne? On pa reče, ja, za mene je mogoče, do včeraj bilo to nemogoče. Jaz se eno leto pripravljam na, ne vem, današnji dan, na te 3 dni in jaz vem, da sem v teh 3 dnevih tako pripravljen, da za mene to pomeni minimalno tveganje. In še zadnji velik pečat Slovencev v Himalaji. Zamejski Slovenec Roman Bennett in Italijanka Nives Meroj sta pred 2 letoma postala prvi par na svetu, ki sta osvojila vse 8000-ake. Skromno, kot sta tudi sama. Brez višinskih nosačev, taborov, dodatnega kisika. Najtežji pa je bil spopad z Romanovo boleznjo, kostnim rakom in 2-kratno presaditvijo kostnega mozga. Poimenovala sta ga 15. 8000-ak. Ja, in tudi 2 kolka sem mogel zamenjati. Ja, to sem pozabil. In zakaj smo torej prav Slovenci, kljub svoji majhnosti, v zgodovini himalajizma pustili tako velike sledi? Kje je ta skrivnost? Ne? Skrivnost je bila samo v tem, da nikoli nismo vedeli,
ali bomo še kdaj šli v Himalajo ali ne, ker ni bilo nekega koncepta narejenega, ampak takrat, ki je bil nas, je pač šlo in ko smo že bili dol, smo pa se pretrgali, da bi nekaj naredili. Medtem ko ti bolje situirani narodi, jaz so rekli, ok, poskušamo do neke meje, potem gremo pa dan, pa bomo drugo leto še enkrat prišli. Za nas tistega drugo leto ni bilo, ne? Se spomnim olimpijskih igr, ko smo v hokeju premagali Združene države, so ugotovili, da je v Združenih državah več hokejskih dvoran kot pri nas registriranih hokejistov. Se pravi, odkot jim zdaj to, Slovencem? Pač tak narod smo, da se želimo potrjevati, ker smo mehni. Slovenski alpinizem je zagotovo fenomen v svetovnem merilu tudi zaradi čustvenega naboja v zgodovini tega športa pri nas. Bitka za obstoj, potrjevanje identitete. Da si rečemo, nekdo, ki ima, da bom grdo rekel, kompleks manj vrednega, se poskuša narediti več vrednega s tem, da doseže neke izjemne dosežke. Zato je torej majhna slovenska skupnost tako pomembno posegla na svetovni alpinistični oder.